Tole ti poklanjajo veterani za spomin. Tole pa no. Wow, wow. Fantje. Čakamo še. Joža, v imenu prostovoljnega gasilskega društva Križe, hvala za vse, kar si naredil do zdaj. Ostan tako, kar si do zdaj še naprej. Enostavno uživaj zdaj naprej, tako da iskrene čestitke pa vse najboljše. Hvala lepa. Jaz se vam prav lepo zahvaljujem za vse najlepše tole, kar smo skel priživeli, kar bomo še. Pomagal vam bom, dokler bom lahko. Danes smo bolj slabo glasno. Zelo smo povabim tamle za mizo, pa se lepo imamo cel večer. Ajmo reči eno skupinsko sliko, tako da prej grejo. Ti greš pa ležati. Thank you.
Drop it! Drop it!